Kaj tu neposredno v tej ograji, če slučajno postanejo nemirni, kaj je tvoja naloga? Da jih pomeriš. Kako jih pomeriš, kako to zgleda? Kaj narediš? V angleščini in nakažeš, da se pomakne nazaj in da se usedejo. Ne? Ja. A upošteva je to, so mirni? Če ne upošteva, je povzigneš malo glas. Ne? Drugače pa prioritetna naloga je to, tega policija. Ne? Mi smo tu zato, da pomagamo policija. To je ena, mirna skupina, ena skupina, je to manjša skupina, kako ocenjuješ? Ja, v bistvu je tu ena skupina. Ja. To so eni od mirnejših ali... Ja, ti so mirni. So mirni. Pa se kaj pogovarjate z njimi, tudi z otroci, tole vidim polno. Če te kar koli vprašajo, ja. Kaj pa sprašujejo največ? Kam grejo, če lahko dobijo vodo, kaj za pokrit, ali pa ne vem, večinoma je taki, da pridejo z dojenčki, da so bolani. Pa če jih prisodiš, da je res, ne, da ne izkoriščajo tega, ne, ker nekateri tudi poskušajo na tak način, kličeš zdravstveno osebje, ali pa policaja, da pol to meri naprej. Kako dolgo boš danes tukaj ostala na tej nalogi, na tem? Nekje do 9. ura zvečer. Kako dolgo je to? To je 12 ur angažiranja? 12 ur plus, no. In potem kako naprej? Na počitek? Potem pa na počitek, pa jutro zjutraj naprej. V bistvu to pa trenutno še ne vemo, no. Ja. Spro dobivamo. Kako dolgo pa znaš na potem počitek? Se spočiješ lahko? Ja, ja. Ste že fejst otrujeni? No, mislim, da še ni nekaj lahko sile. Mal je, ne? Mal je ta oprema. Oprema. Neprebojni opič. Torej, če lahko poveš, kakšna je oprema zdaj tale? Zdaj, neprebojni opič. Ja. Dva okvirja, en je v rožju, en ga imaš v torbici. Čelada pri sebi, maska pri sebi. V bistvu, ko prihajajo ali pa se premikajo naprej, pa damo čelade gor. Kakšen je tvoj občutek, glede na to, da smo vojaki oboroženi, pa, a je to en taki distanca oziroma upoštevajo vojsko? Ja. Upoštevajo. Upoštevajo. Kak je tvoj občutek tega sodelovanja s policijo tukaj? Dober. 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 Vse dopolnjujete? Zaenkrat dobenih problemov se dopolnjujemo, pogovarjamo, pomagamo en drugmo. Kaj pa pogovori med vojaki, iz različnih enot prihajate? Kakšno je? Mi so tudi delamo skupne enote. Ne? Mi smo deseti, pa neki je, mislim, da še gorski, ampak se smene izmenjuje. Ne? Početak se razlikuje. Tako da, dva, tri, kaj je bilo, uno, tretje pač. Čist drugače, ne vem, ko pa to gledaš po televiziji ali pa bereš na spletu ali pa karkoli, ko pride sem v živo. Ker to čist drugo, ne? Pa čist njihovi množini. Ampak, ne vem, mogoče prve minut, ure, dve, tri, rabiš. In je bil drug občutek, da sem se zelo navadila. Ne? Ja, zdaj, če bi rekla, da sem čist hladno krna, bi se to zlagala. No? Ne, ampak ne sem tega pokazati, ker ni profesionalno. Ne? V bistvu otroci. Ne? Otroci sem zahnili. Ampak ne moreš, ne, ne moreš tem pomagati. Gledaš pa ja na to, da mislim, da če je le v tvoji moči, da se jim priskrbi zdravnika ali pa kaj pojene. Ne smete, sebi bi škodi. Ne, mislim, sama sebi škodi, če bi nekako zavljeno. Treba iti čez to, ne? Moči čez to. Ja, ja. Kaj pa domače, kaj se, ko se doma pogovarjate, kaj pravijo? Družina tvoja, ja, se bojijo zate tukaj? Verjet, mislim, vse malo bolj, ne? Ker oni dejansko drugače vidijo situacijo, ko mi, ne? Itak, da jih je bolj strah, ko pa nas samih.